celo, da bomo pokojnino usklajevali z rastjo življenjskih stroškov. Mm-hmm. In je še gospod Erjavsekrat rekel, a veste, koliko to pomeni na letni nivoju za Šuštarščino, 400 milijonov, pa smo oba rekla, ne, to pomeni 80 milijonov. Jaz sem mu še takrat rekel, ne dopustili, da bi ti spravo zapravljeno moje mame. In je takrat podpisal to. To je neverjeten, je. Ti se res en pravličar. Se lahko pa ne se pokazati. In tisti je podpisal, zdaj spet, in potem